Takole, lej, jaz bom zelo najprej čebulco. Takoj zadiši, a ne? Ja, ja, seveda. Potem bova dala malo česenčka. Česenčka? Še lep zadiši zdajle, ve? Ja, zdajle bo šele. Zdaj bo šele zadikalo. Veš, koliko te rada gledam, kad tole delaš, veš? Pa malo sočke, ne? Kaj? Ja. Tole. Evo pa malo tole pomešala mi dva. A veš, tole. Jejoj. Kaj? Ja, ne? Je, ne? Lega mojega, koliko je moj mehek, lega, koliko je krasen. Super, super. Tole moraš malo, veš? Joj, sej nisem opazil. Tam mlaček še vodice. Tole. Dragi moji, tvoji, naši, vaši, njihovi, en lep čarokuhinski pozdrav. Danes se z babi in Astri celimo na Koroško. In kaj bomo dobrega pripravili? Grte pripravljajo krasne jedi. No, tako da bomo vodne olivance pripravili, zraven bomo dali pa seveda flosarski golaž. Za posladek na koncu, ker seveda Astri brez tega ne more, bojo pa ajdovi štrukli polnjeni z orehi in z borovničnim prelivom. Mami že pripravlja, vidim. Ja, daj, koliko je fajn testo, veš, kaj je fajn mokca, veš? Odlično, ja. Tako, evo, meni pa tudi tole že lepo, lepo se duši. Moš pomalem tole, veš? Je pa tamala hod. Tamala je? Ne, lej, ne, jaz ne vem. A, ja, princeska je izvolila pridati krasno. Bravo, bravo. Ravno prav si pošla. Veš kaj, te bom prosil, boš ti pomagala, boš dokončala tele ajdove štrukalčke. Veš kakšno pa je testo, le? Ja. Le, koliko je mehek, veš, moraš tole malo narediti, le? Super je, super. Ampak jaz ne morem, ker grem na faks se učit, veš, grte pa inde pa šteke, ali? Na faks? Ja, kar. Se, s kolegicami, tako da vidva kar, pa prehranta mi en čim, prav? Na faks. Jaz bi tudi šla graj na faks, veš kaj, že čel mesec nisla šla midva na faks. Ja, že dal, ja pa z kolegicami se gre učiti, dej, dej, dej. Midva, jaz govorim o naj o dveh, prosim. Ja, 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 ja. No, glej, glavno imamo vse tukaj. Sam čebulca te zanima, nič druga. Ne, nič me čebulca, lej, ne morem, lej, kuhna zahteva celega človeka. Glej, glej, testo, ne ga ta mala pol razvala, kaj. Ja, ja, ti? Jaz grem pa zdaj le po gobe, kaj pa drugače. Kakšne go... Ne boš po gobe tako mlada hodila... Daj mi ferte še kot ves, no. Mimo, ja še en cajt žvel, lejo. Sej ne bom šla po gobe tako, veš, da greva midva sam skupi, vse posod skupi. Ja. Pa boš jo ti boš... A ja, gobe za... Gobe za golaž! Ja, se vede. Jo, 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 grem. Ja, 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 ja. Lej, čist na konc bom dal jaz potem še slanino noter, veš? No, dej. Ja, to lepo že dela. No, bom brez prsit. Ja, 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 ja. E, no, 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 tako, tako. E, tako, tako, meska še. Noter bom še to malo podušil. Ne? Ker punce so itak šle grte pa inde pa šteke, ali? Halo, halo, gospod. Zdaj vas pomam, lejte, tole sem jaz. In vi poznate mojo akcijo, sem vedel, skaj že pa danes vas bom pa jaz kar spremljal lepo med nakupovanjem in bom sprot kontroliral račune, jasno? Se več nakupujem, nek zdravniku grem tele po bližnici čez plac, kaj je? A ja, seveda, nimate benga dela, ne, seveda, nimate benga dela, no pa pa tele smeti proferite. No se je na kifelc, pa da bo šel, kje pa, na dobliček ne gre, pa na kavo, tudi ima časa. Halo, čakajte malo, pa ne bo, halo, pa nisem jaz komunalni inšpektor, halo, da pogledajo, jaz sem inšpektor za račune. Ej, duš, čakajte pa, dajte mi resno je matko, jaz sem inšpektor. Na pa celih teh pogojih se ne da delati, na pa še ta solce pa tole, katastrofa. Ej, dragi. O, živijo, kaj si prišla danes? Po ajdove štrukle. Ajdove štrukle z orehi? To sem te. Dragi, kako jih ti pripraviš? Jaz jih bom danes delala prvič, veš? Najboljši so kuhani na coparo. Lahko pa jih na rahlo zaviješ v krpo ali živilsko folijo in jih kuhaš v slanem kropu. 20 do 25 minut. Lahko pa jih spečeš. Otajaš, shajaš in do zlato rumenega spečeš. To je 15 do 20 minut. Ej, ti me vedno rešiš. Zdaj kaj radiš? Ja, vodne vlivance. Za juho ali prilogo? Prilogo. Imam jušno pa...
Mišne valjani rezam tudi bilogo. Takole, evo, izvoljte. Pa dobro, tudi, hvala. No, tole bo še Astrid dokončala, testo sem ji pripravil, no zdaj pa eno žličko, pa pol mezge, pa ščepec mlete kumine, pa ščepec ali dva majarona, tako in malček paprike, ole, zdaj bomo pa tole podušil, lepo, še malček, samo malo, takole, in zalijemo z obeh strani, takole, in podušimo, o! Sem že nazaj, ampak veš kaj, Piki, gobic pa nimam, veš? Zakaj ne? Ja, ker mi reka ta ženska, od kjer je kupujem gobe, da se več ne da v tale prostorski golaš gob. Ja, kako kaže to neki modernizmi, no? Ni modernizmi. Jaz sem hotel tradicionalen golažek narediti. Ne, se je zidno, ko si tako luškan, poglej. Jaz sem zdaj le krmisto pripravljala, veš. Ja, ja. Tako jedla, ko zdaj jejo, glej, se gob ne dobi zmerja, ne? Prav. No, bom zrihtala, ne? Ja. Dej hitar na reko. Ja, kje pa ta mala hotna, pa to ne moraš povedeti. Se veš, kar ta pa dol, ta pa inde, pa šteke. Takole, zdaj pa malček še razrečimo. Fino bo, kako lepo diši. In dodamo slanico. O, gospodična, si se pa hitro skobacala iz svojega faksa. Sezam, odpri se in imaš. Joj, vodni vljivački. Zdaj pa prosim, končej ti tukaj ajdove štrukle, naredi namaz, lepo zavi in bomo naprej. Jaz bom pa najprej dal vljivančke kuhati tole. Super. Tako. Zdaj bom pa jaz naredil še borovničke. In sicer borovničev preliv za tvoje štrukelčke. Takole. O, to bo fino, joj, kako bo to fino. Malček bomo dali limonce. Takole, ola, takole, malo limoninga soka. In dve žlički rjavega sladkorja, čim manj, ker dedi ne sme sladkorja. Tako. Žlico, čakaj, moram samo žlico. Stop, žlica. Ja, jok. Pa to. Naredila že? Ja, ti si pa od vraga, pridna, pet zdaj babi pomagati. Tako, no, tale bo pa prelivček zdaj še. Bom, ja, jaz še nekaj malega časa potrebujem, da tole vse končam, potem vaju pa postrežem. Ja, tole bom, ja, kako pa to ona tako hitro naredi? No, takole, tukaj sem dal malo, takole dva, bomo na sopari tole pokuhali. Takole, tako, in ženske, grta pa dolta pa inde, pa šteke, ali? Jaz sem pa za vse sam. Ja, veš kaj, posluši, žganci, veš, ajdovi, niso samo take leko, ker ti poznaš v vodici kuhani, veš, ampak jih dajo tudi na ponov, pa malo masti, pa to pražijo, pa so pa taki drobčkani, drobčkani, to so pravi koroški ajdovi žganci. O, že kaj, dobri. O, lepe, nos imamo pa vljivance, veš, na mest, ajde, poglej, kako, ampak tako malo. Veš kaj, treba je jesti malo, pa dobro. Ja, ampak ta mala rase, ona rabi. Ja, ja, dobro je, dober tek. Ja, ne, pa dober tek. Pa dejmo, aj, oj, ne. Kaj? Ja, njih jesti, njih jesti, pet moramo. No, pa dejmo naš obred. Opravdi. Po koroškem, po kranskem, že ajda zori, že ajda zori, že ajda zori.
Eno dekle jo žanje, jo glavca boli, jo glavca boli prav zares. Tako, zdaj pa, dober tek. Dober tek. Ja, kaj si ti šimfala mojo prilogo? Jaz mislim, da so izvrstni vodni ulivančki tole. Ja, dobri so, kakšne pa goležek. Čakaj, da vidim jaz. Piki. Že tako te imam rada. Res je dober. Odlično je. Res je dober. Posluši. A pol obetka pa nimamo nič? Točno. Pa daj pust bogega gospoda, da pojejo. Ne, najprej moram zate poskrbeti, pa bomo, bože, vse se ne bo ohladil tako hitro. Evo, bom jaz takoj. Posluši. Ajde, bi štrukelčki. Štrukelčki bojo, fino. Posluši, mi imamo lahko tudi kaj drugega, veš? Imamo ajdovo potičko, pa imamo recimo, ajdove žgance sem rekla, kašo ajdovo. Ali na mleku kuhano, veš kako je dobro, to pa še nismo jedli, z gobicam. A veš kaj pa pomeni, da si v Ajdi? Kaj? Na Notranjskem to pomeni, da si malo nor. Ja, pa Ajda je tudi eno lepo ime, veš? Evo, Nono, nor, Nono je pri mesu. Poglej. No, a bojo? Kako so lepi, joj, kako so lepi. A se spomete, Mojce pogrecolje? A veš, kaj si bila mečka, na kaj te mamica pripodvala? Kaj najdla piskrček, kaj pometala, krajcrček, pa je piskrček kupila, pa je pa noter spala v piskrčku, pa so pa živalce prišle, pa je pa vsi, pa je pa medved prišel, pa je vse raznesel, pa se je piskrček. A ne veš to? To je bila pa ful mehna punčka. Ah, lepo te prosim, koliko si poredna danes, no. Babi, ohladil se bo. Ja se jem, se jem. Daj jej. Pa kako je dober, kako je dober. No, da probamo potem še tele izvrstne štrukelčke z borovničevim. Prelivom. Kaj pa je noter? Orehi. Orehi. Orehova fila, ja. Torej, dragi moji, tvoji, vaši, naši, njihovi, en lep črkuhinski pozdrav. Ko je to dobro. Pusti, dej na zdravje. Dobar tek. Koliko lahko govoriš, ko je pa tok za jest? Res je dobro, to pa treba že znati. Tale mesec sem jaz prinesla, ne? Gličan je, glej. Ma, fenomenalno. Ti, sam, daj mi ti iskreno povej. Kaj imaš ti s tem mesarjem? S kjerim mesarjem? Ti bom me že dal. Sploh ne vem, koga misliš. Ja. Pa bi veš kaj, to si takle naredile. Kaj pa zdaj? Čist preprosto. Kaj to? Da ne bo tako vraževeren. Čak malo, kjer je sol? Jaz smo kar celo vrgla.